Celju včeraj začeli cepiti v dvorani L celjskega sejma. Cinkarna Celj je v prvem tromesečju poslovala nad pričakovanji. V Šentjurju bodo začeli graditi krožišče pri osnovni šoli Franja Malgaja. Košarkari Šentjurja in Rogaške v polfinalu 20. pokala Spar. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Včeraj so v Celju začeli cepiti na novem cepilnem mestu v dvorani L celjskega sejma. Prvi dan so na vrsto prišli tisti, ki so čakali na drugi odmerek cepiva Moderna, zato še niso bila odprta vsa cepilna mesta. V teh dneh bo sicer celjski zdravstveni dom zagotovil 12 cepilnih mest, že prihodnji teden pa naj bi cepljenje potekalo od jutra do večera. Novo cepilno mesto v Celju je obiskal tudi državni sekretar Jelko Kacin. Celje in ta cepilni center je praktično danes prestopil v novo fazo, ne le s tem, da se je preselil v večjo dvorano, ampak da je tudi mentalno pripravljen za to, da lahko veliko bolj masovno cepi in da v bistveno krajšem času omogoči, da ljudje, ko se prijavljajo, pridejo tudi do cepitve in da ob cepljenju, tako kot ste tukaj videli, takoj dobijo tudi potrdilo Nacionalnega inštituta za javno zdravje o tem, da so cepljeni in da lahko s tem dokumentom prehajajo tudi državno mejo. To so pomembni deli. Tisto, kar pa nas seveda najbolj veseli, je, da je po začetnem odporu vendarle v večjem delu Slovenije prevladalo spoznanje, da je nova aplikacija, tako kot je rekel gospod minister, tretji digitalni pripomoček, ki ga zdravstvo oziroma zdravje končno ima, odkar smo samostojni. Po receptu, po napotnici imamo zdaj cepilno aplikacijo, ki bo uporabna za vsa cepljenja, kar pomeni, da bodo lahko zdravniki upogledovali vsakega posameznika in da bo v vsakem primeru, kjerkoli se bo cepil, registriran. Prav s tem, še pravi Kacin, naj bi se izognili situaciji, da bi se informacije o cepljenih med posameznimi odmerki izgubljale. In tega, kljub temu, da ni ogromno, je še vedno preveč. Ljudje so zaradi tega vznemirjeni, zato bi rad posebej pohvalil tiste, ki so se odločili in pogumno gredo v uparjanje baz, ki jih imajo na svojih aplikacijah in na državni aplikaciji. In državna aplikacija je tudi zaston, to ni noben strošek. To je za vsak zdravstveni dom tudi prihranek. Za vsako bolnišnico je to prihranek. In zaradi tega verjamem, da bo ta teden prehajanja v nov način razmišljanja, v nov način organizacije dela. In ko se nam število odmerkov na teden poveča do 100 stopnje, da bomo res lahko govorili, da vsak teden damo vsaj 150 tisoč odmerkov cepilnim centrom, takrat se bo lahko tudi cepljenje veliko bolj sprostilo in bo tudi čakalna doba veliko krajša in se bomo znašli tudi v situaciji, ko se ne sme več zgoditi, da bi nekdo prišel na cepilno mesto, pa mu rečejo, da cepiva žal ni več. Ob obisku je še enkrat poudaril, da bo cepiva dovolj, tudi AstraZeneca. Ni res, če je kdo napačno razumel, da od junija naprej ne bo več dobav AstraZeneca. AstraZeneca bo prišla tudi julija, tudi avgusta, tudi septembra, do konca tega leta. Vsak bo dobil svoj drugi odmerek, nobenih težav ne bo in AstraZeneca bo na voljo tudi jeseni. AstraZeneca je eno od štirih cepiv in mi se zavedamo, kako ranljiva je vsaka država pri cepljenju, če je odvisna od enega samega dobavitelja. Vedno se lahko kaj zgodi narobe, vedno se lahko pojavi komplikacija in eno cepivo ni nobeno, potrebujemo jih več. Zato se tudi za prihodnje leto pogovarjamo o tem, da bi imeli zadosten nabor cepiva. Vse države si želimo, da bi imele po štiri različna cepiva, zato da lahko z njimi gospodarimo in se čim bolj prožno odzivamo na potrebe, glede na to, ali kdaj in kje se pojavi kak sev.
V Celju je bilo včeraj na čakalni listi okoli 2500 oseb, še 3100 jih čaka na drugi odmerek AstraZeneca. Naročeno že imamo cepivo AstraZeneca, okvirno 4000 cepiv. Smo naročili 3100 odmerkov za druge odmerek AstraZeneca ter dodatnih 1000 odmerkov za prvi odmerek, za AstraZeneca. Tako da to čakamo, da bomo verjetno v tem tednu dobili, da lahko pocepimo čim večje število oseb, ki so že prejele prvi odmerek AstraZeneca. Naročili bomo še dodatno cepivo Pfizer, Moderna in Janssen, toliko, kolikor imamo oseb v čakalni vrsti. Kot še dodaja vodja celjskega cepilnega centra, imajo odjav zelo malo. Ljudje so zainteresirani za cepljenje, večina je teh, da se želijo cepiti, ni pomembno, katero cepivo. V primeru, da se pacient oziroma oseba ne strinja s tem cepivom, potem se uvrsti v čakalno vrsto ponovno in mora sam podati ponovno prijavo preko našega spletnega obrazca. Sicer pa zdravstveni dom Celje še vedno, prav tako na celjskem sejmišču, vsak dan od ponedeljka do petka s hitrimi testi izvaja tudi testiranja na okužbo z novim koronavirusom. Cinkarna Celje je v prvih treh mesecih letošnjega leta ustvarila dobrih 50 milijonov evrov prihodkov od prodaje, kar je za 5% več kot v enakem lanskem obdobju in kar 16% več od načrtov. V primerjavi z lanskim letom se je za 6% povečal tudi izvoz, kar je za 16% več od načrtovanega. Čisti dobiček je v prvem kvartalu dosegel 7,4 milijona evrov, kar je 8% več kot v enakem obdobju lani. V primerjavi z letom 2020 je EBITDA zrasel za 10%. Tudi v drugem četrtletju zaznavamo visoko povpraševanje po nosilnem proizvodu, a je rast prodaje omejena z razpoložljivimi kapacitetami proizvodnje. V občini Šentjur bodo v bližnji prihodnosti začeli z izgradnjo krožišča pri osnovni šoli Franja Malgaja. Zaradi tega bo od 16. maja naprej tam prišlo do popolne zapore ceste Dole Šentjur. Naložba je ocenjena na 1.366.000 evrov, izvajalec del pa je podjetje Voc Celje. Pri izgradnji krožišča pri osnovni šoli Franja Malgaja gre za izjemno zahteven projekt na prometno zelo obremenjeni cesti Dole Šentjur, zato bo v tem delu veljala popolna zapora ceste. Gre za izgradnjo podhoda in pa krožišča ter levega zavijalnega pasu proti naselju Pešnica. Krožišče in podhod se bo izvajala v trenutnem križišču, se pravi pri osnovni šoli Franja Malgaja, in pa desno pri Ipavčevem kulturnem centru, se pravi praktično v samem jedru Šentjurja. Na šentjurski policijski postaji udeležence v prometu prosijo, da spoštujejo cestno prometna pravila, saj bo omejen promet vseh vozil, čez delovišče pa bo dovoljen samo lokalni. To se pravi, da bo lahko med to signalizacijo se vozila vozila, ki ima to neko izhodišče ali cilj. Mi bomo to dovoljenje, to vožnjo, upravičenost vožnje preverjali z rednimi kontrolami, voznike pa pozivamo, no, da spoštujejo na novo postavljeno cestno prometno signalizacijo, ki omejuje vožnjo skozi gradbišče in bo potekala od nedelje pa predvidoma do konca leta. Ves tranzitni promet bo preusmerjen na avtocesto in na glavno cesto Celje-Šentjur. Skratka, vse, ki gredo na teh relacijah, prosim, da se držijo tega, da ne vozijo skozi center Šentjurja. Namreč skozi center Šentjurja bo dovoljen promet samo za lokalni promet. Podarjam samo za lokalni promet. Vozila do 7,5 ton pa bodo preusmerjena na relacijo Dole Proseniško Celje. Ob tem pa vse pešce prosijo, da se čim bolj držijo peš poti ob Pešnici. Promet iz smeri dol proti Šentjurju bo potekal enosmirno, prav tako pa bo tudi enosmirni promet iz Šentjurja proti Dolam in sicer tako, da se bo zavilo desno pri Ipavčevem kulturnem centru v smeri ulice Skladateljev Ipavcev oziroma Zgornji trg in potem naprej v ulici Pod Rebrami proti Dolam. Vrednost celotne investicije znaša slab 1.400.000 evrov. Projektno dokumentacijo je pripravila šentjurska občina, ki bo projekt sofinancirala iz proračuna v višini dobrih 381.000 evrov. Zaporo in prometno signalizacijo naj bi predvidoma postavili v nedeljo, seveda pa zaradi vremena možen tudi časovni zamik.
Lani poleti so občino Šmartno ob Paki prizadela neurja, ki so povzročila precej škode, predvsem na cestni infrastrukturi. Sprožilo se tudi nekaj plazov. Sanacijo so začeli že lani, a jih precej dela čaka tudi letos. Hkrati imajo v načrtu še asfaltiranje nekaterih makadamskih odsekov. Lansko poletje z neurji ni skoparilo. Eno večjih je v Šmartnem ob Paki precej škode povzročilo konec julija. Smo pristopili k tudi v letošnjem letu nadaljevanju sanacije, predvsem na področju plazenja. Nekaj smo že realizirali, nekaj imamo pred samo realizacijo, pa tudi ceste so zelo poškodovane, predvsem makadamske v hribovitem področju, tako da smo se za letos odločili, da bomo sanirali oziroma asfaltirali tudi odseke v Skornem, v Velikem vrhu, nekaj tudi v Slatinah in to je pravzaprav pred izvedbo, nekaj imamo že podpisanih pogodb, nekaj pa še pripravljamo. V Šmartnem ob Paki imajo evidentiranih tudi precej plazov. Nekaj novih je nastalo ob lanskih neurjih. Sicer na srečo ne prevelikih, nekateri ogrožajo stanovanjski objekti, nekateri ogrožajo zgolj kmetijska zemljišča, mi pa smo predvsem osredotočeni na tiste, ki ogrožajo občinsko infrastrukturo, predvsem ceste ali vodovode, kanalizacije, kaj takega in tukaj pripravljamo projekte, da potem pridobimo s pomočjo države tudi dodatna sredstva, da lahko te sanacije izvedemo. Sicer pa v občini vsako leto nekaj denarja namenijo za obnovo cest in ureditev nekaterih do zdaj še makadamskih odsekov. V planu investicij imamo tudi lokalno cesto v Podgori, kar nekaj časa je že ima vaška skupnost v svojih planih. Jaz upam, da smo z lastniki rešili vse težave in da bomo lahko pričeli z izborom izvajalca. Vse drugo imamo pripravljeno, tako da cesta proti Podgori, lokalna cesta, je tudi nekako v prioriteti za letošnjem letu. Košarkari CD-vite Olimpije, Krke, Šentjurja in Rogaške so polfinalisti 20. pokala Špar. Šentjurčani so v četrtfinalu z 81-80 zmagali na gostovanju pri Heliosu, Rogaška pa je v svoji dvorani z 90-72 premagala Hopse. Srečanje v Rogaški Slatini je bilo odločeno že v prvem polčasu, ki so ga Novakovičovi varovanci dobili s kar 24 točkami razlike. Hopsi so v Rogaško pripotovali brez hrvaškega centra Mikuliča, že pred časom se je v domovino vrnil Američan Carver. Gostitelji so bili izjemno razpoloženi pri metu za 3 točke. Nikols, Igrutinovič in Vujačič so bili v napadu nerešljiva uganka za gostujočo zasedbo, ki je razliko v drugem polčasu le uspela nekoliko zmanjšati. Rogaška se je prvič v zgodovini kluba uspela uvrstiti na zaključni turnir pokalnega tekmovanja. Ja, to je dobesedno bila rutinska zmaga ekipe, ki je skozi to sezono neverjetno napredovala in zgleda še kar napreduje. S tako ekipo verjetno nam ne bi nobeden dal prevelikih šans za uvrstitev v polfinale prvenstva in tudi pokala. Ampak to smo dosegli in presegli vsa pričakovanja pred sezono. Na nas je, da poskušamo narediti še več. Prvo, kar sledi, je polfinale državnega prvenstva na Novem mestu, kjer je Krka apsolutni favorit, kjer domače tekme igra fenomenalno in zmaguje z visoko razliko. Težko nam bo, gre za ekipu, ki ima vsaj 4-5 krat večji proračun kot naša in seveda posledično tudi več igralcev in pač kupljene nominalno dražje igralce. Od jutra se bomo začeli pripravljati na to situacijo in nekako moje intimno razmišljanje je, da so naše največje šanse, da zmagamo prvo tekmo, ker v seriji, ko se igra tako pogosto, bo težko pričakovati neko presenečenje v tretji tekmi, pač proti ekipi, ki vrti veliko več igralcev, kot jih mi premoremo. Ta tekmo je Rogaška zasluženo zmagala vseh
zadev, ki smo se izmenili, kako bomo igrali v obrambi, v napadu se igralci niso držali. Mogoče malo zaradi individualne želje po dokazovanju. Druga stvar je pa res, da v bistvu izkušenih igralcev posebej pod košom nimam. Poslali smo jih domov, enega zaradi poškod, enega zaradi domotožja, sicer pa celo sezono ista slika. Do decembra nismo mogli igrati niti 5-5 na treningu. Igralcev ni bilo. Tako da današnja tekma mogoče celo odraz treniranja v letošnji sezoni. Konec koncev bom pa rekel, potegnil črto, da cilj letošnje sezone je bilo, da naredimo enega igralca. Mislim, da je Habot Blaž perspektiva za slovensko košarko. Drugo pa je bilo, da neke davčne dolgove vrnemo, zato je naš proračun bil res že tako nizek, še nižji. In mislim, da smo vse te pogoje spolnili v ostali ligi, kar je bil cilj za letošnjo sezono. Drugo sezono upam pa, da bo boljše. Že ste omenili posebna turbulentna sezona COVID-19, vse težave, ki ste jih že naštevali, vendar pa, kar je najbolj pomembno, prvoligaška košarka se bo napol zaigrala tudi v prihodnosti. Ja, kot zgleda, da. Mislim, da če bo uspelo pridobiti nekega sponzorja, da se ta proračun dvigne vsaj približno na 70% takšnega, kot ima mogoče Rogaška ali Šentjur, potem lahko tudi mi malo bolj konkurenčno delamo v tej ligi. Tako kot smo mogoče prejšnje sezone, saj smo se zmeri vrščali v vrh. Je pa definitivno nekaj največ podrejeno z denarjem in pa z nakupom igralcem, s katerim pa res v tej sezoni nismo imeli sreče. Ali so zamujali, ali ni bilo, ali so prišli poškodovani. Vse tujce, ki bi morali biti nosilci te igre, letošnji sezoni ni bilo in mogoče mora biti kakšna sezona tudi dol, da se dvigneš potem gor. Vas osebno še zanima ta zgodba na to zaliče? Če bo zadeva po štimana, kar se tiče denarja, da bo ekipa konkurenčna, da v takeli sestavi pa definitivno nikoli več. Slatinčani, ki imajo zaenkrat za seboj izjemno uspešno sezono, bodo že v petek začeli s polfinalno serijo državnega prvenstva. Njihov tekmec v seriji na dve zmagi bo novomeška Krka. Bom rekel, brez pritiska, ampak seveda odgovorno in angažirano, ker brez odgovornosti in angažirano se sigurno ne bo nič dobrega zgodilo. V pokalnem polfinalu bo Rogaška 22. maja igrala proti Šentjurju. To je zelo daleč. Skozi sezono smo mi pokazali, da smo boljša ekipa od Šentjurja, ampak tu bo zdaj novi moment. Namreč Šentjur počiva 12 dni in polno baterijo, dokler bomo mi dobesedno gledali na igrišču. In zdaj 12 dni pred to tekmo res nimam kaj za napovedovati. Zaključni pokalni turnir se bo letos odvijal v dvorani na Kodeljevem v Ljubljani. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, nastajale bodo krajevne plohe, lahko tudi kakšna nevihta. Jutranje temperature bodo od 7 do 12, ob morju okoli 14, najvišje dnevne od 14 do 19 stopinj Celzija. V petek in soboto se bo nadaljevalo nestanovitno vreme z občasnimi krajevnimi padavinami, predvsem plohami in posameznimi nevihtami. Zaključujemo dogodke dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Želimo vam prijeten večer. Nasvidenje.